Alo, dober dan, lepo zdrav vsem skupaj. Koalicijska pogajanja oziroma usklajevanja so končana. Končani so tudi pogovori z kandidati in kandidatko za novo vlado. Danes je objavljen nov zakon o vladi, jutri stopi v veljavo, s tem so izpolnjeni tudi pogoji za to, da se predlog za novo vlado formalno vloži v proceduro. Predlog bo takšen, kot ste ga tudi dobili. Predlagana je najmanjša ekipa doslej v zgodovini Slovenije. Smatram, da bo število dovolj operativno, da bo ta ekipa sposobna sprejemati odločitve v realnem času, glede na izzive, ki nas čakajo. Kot vidite, imajo vse stranke koalicije v tej ekipi realno težo. Vsaka ima vsaj dve mesti v vladi, kar pomeni, da imajo ali pa da imamo vsi realno odgovornost, tako za uspehe in rezultate te vlade, kot tudi obratno. V ekipi je kar nekaj že izkušenih imen, se pravi kandidatov, ki so že opravljali ministerske funkcije. To je potrebno zato, ker kakšnega dolgega časa za uvajanje enostavno ne bo, glede na probleme, ki jih je potrebno začeti reševati takoj, oziroma bi jih že morali začeti reševati. Od profilov ekipi izstopajo inženirji, kar mislim, da je tudi neka dobra ali pa dobrodošla novost, glede na dosedanjo slovensko tradicijo, ki naj bi prispevala k večji operativnosti. Pred to ekipo, če bo potrjena v državnem zboru prihodnji petek, načrtujemo, da so predstavitve kandidatke in kandidatov naslednji teden pred delovnimi telesi, potem pa, kot je bilo tudi že napovedano in ste tudi že poročali, se je državnega zbora v petek, ker računamo, da bo ta ekipa dobila zaupanje. Pred ekipo je potem zagotovo najtežja naloga po osamosvojitvi oziroma po izzivih, ki so bili pred prvo demokratično izvoljeno Demosovo vlado. Vsi veste, da to delo ne bo lahko. Ekipa je na to solidno pripravljena. Gre za ekipo, ki sledi temeljnemu namenu koalicije, ki je podpisala koalicijsko pogodbo, v kateri je določila zelo konkretne, merljive in tudi seveda na vaše veselje zelo preverljive cilje. Ta osnovni namen pa je seveda popeljati Slovenijo iz krize. Ekipa se bo takoj lotila dveh stvari, najprej priprave in sprejetja rebalansa proračuna. Zdaj, drugi korak oziroma druga poteza pa bo priprava. Deloma priprave na ta korak že potekajo. Predloga novega socialnega sporazuma, s katerim želimo v socialnem dialogu začrtati pot Slovenije iz krize, se dogovoriti tudi o porazdelitvi bremen in seveda začrtati tudi pot čim hitrejše vrnitve k normalnemu razvoju. Toliko v zvezi s tem, če se kakšno vprašanje s to temo, prosim.